seveda zadene za tri. Derek Jones, in če bodo ti prizvali redni, potem ima Dallas še kako velike možnosti za zmago. Hvala je tudi natančen na drugi strani. Dallas začenja tekmo v standardni peterki, Doncic, Irving, Jones, Gafford in PJ Washington. Tega smo se že navadili, iz tega vidika nič novega. Primarni branilec na Luki je Jaylen Brown, pozorni bomo seveda, kako se bo branilo Luko, ki zdaj napada ena na izide poravnanja 5-5. Dallas prvič v finalu po letu 2011, šele tretjič v zgodovini franšize, na drugi strani takole za oris dogajanja. Boston je ekipa, ki je izenačena v zgodovini lige NBA z LA Lakersi po številu osvojenih naslovov, imajo jih kar 17 in iščejo rekordnega 18. Derek White je zgrešil za 3, to je dobra novica, potem pa zapravljen obrambni skok, žogo se je Luka igral in vse skupaj pospremil takole z nasmeškom, kar je najboljša možna reakcija. No in ko smo ravno pri skoku, poglejmo tiste ključe za zmago Dallasa, zagotovo preprečevanje vstopa v raketo in življenje z meti za 3. Boston je odlična ekipa, kar se tiče meta za 3 točke, a po drugi strani ima 3 košarkarje, Tatum, Brown in Holiday, ki jo ogromno prodirajo, zelo dobro zaključujejo v raketi in s tem seveda odpirajo prostor za vse mete in soigralce, ki zaključujejo z razdalje. White bo še enkrat metal, Boston ima svoje vrijeme zaljela tudi ogromno meče, danes ne gre ravno najbolje, še tretji zaporedni skok za Boston in to je nekaj, česar si Dallas enostavno ne sme privoščiti v svoji obrambni shemi, kajti slej ko prej bo zadev tudi Boston, zdaj osebno napravka Jasonu Tatumu in Dereku Whiteu, niti ni pomembno. Ja, in Dallas bo moral ravno zaradi tega, ker Boston nima tistega klasičnega centra, sidraša, kot radi rečemo, kar sta, da nimo pri Dallasu Derek Lively in Daniel Gafford, bo podobno kot če se spomnite proti Oklahoma, Dallas moral zelo agresivno in nezadržno napadati napadalni skok. Luka v prodoru proti Horfordu, ni šlo napadalni skok tu za Gafforda in to je tisto, o čemer sem ravno kar govoril. Teh napadalnih skokov bo moralo biti ogromno, ob tem, če bo Dallas dobro pazil na malo število izgubljenih žog, vse to fantastična novica in dobljena bitka posesti proti Bostonu lahko pomeni tudi zelo dobre možnosti za zaključek in vodstvo za 4. Agresivno napadanje rakete, takoj da se zastavi ritem, da dokažejo tudi občinstvu v Bostonu, da se Dallas danes tekmeca ne boji. Zadeve zdaj Horford z razdalje. Horford je bil fantastičen pri metu z razdalje na eno tekem proti Indijani. Jaylen Brown pa s klicem zaključuje proti napad po preveč enostavno izgubljeni žogi Dallasa. In taktinko vodenje napada zdaj tokrat prevzema Kyrie Irving. Jones poročanje za Irvinga, ta je napadel Horforda, imel bo seveda prednost v hitrosti Irving, takoj ko bo prišlo do kančka prevzemanja Horforda ali Porzingisa, ki se danes vrača po mesecu odsotnosti. Še en lahek in dober pogled Bostona, padla je znova obramba Dallasa. Jrue Holiday se je znašel pod košem in z delnim izidom 7-0. Zdaj je Boston do vodstva za 3. Luka, prišlo je do prevzemanja. Luka, step back za 3, ni šlo, skače Tatum. In poganja žogo na drugo stran. Ja, zanimivo, pogledajte, kje stoji Al Horford v levem kotu na igrišču. Jrue Holiday zdaj načeloma v raketi. Tatum je prodrl, našel Horforda na perimetru, ta je zgrešil, Jones visoko skočil. Če se zgodi slabša serija meta z razdalje, bodi si za Horforda, bodi si za ali katerega od ostalih rotacijskih košarkarjev Bostona, to je seveda zelo dobra novica za Dallas. Da je Derek White, denimo pred 2 letoma, ko je Boston na zadnje igral v finalu, to je bila sezona za White, v finalu je to podobno nešportna osebna napaka zdaj za Jaylena Browna, kajti Dallas je imel prosto pot do obroča po ukradeni žogi Irvinga. Tule pa njegov zadnji zaključek.
Prek Whitea in Horforda je zadev Kyrie Irving. Krasen zaključek. Horford mislim, da na klop, tako je na mesto njega pa Kristaps Porzingis. Torej po mesecu odsotnosti se vrača danes na igrišče Porzingis. Danes v prva menjava v igri je Dereck Lively. Irving s pol razdalje. Porzingis je ostal v bloku z eno nogo v raketi. In Irving je to znal kaznovati. Nova sprememba v vodstvu. Tatum. Težka podaja proti Porzingisu. Še naprej bo napad za Boston. A še pred tem bomo prvič danes skočili na timeout televizijske narave. 6 minut 58 do konca prve četrtine. Danes vodi za točko. Naj se tvoja osvežitev tudi ta teden začne v Lidlu. Od četrtka 20% popusta na izbrane sladolede. Osveži se s sladoledom na palčki za 2,19 € in sladolednim sendvičem za 1,99 €. Lidl, preprosto več za vas. Jože, ti si kralj. Jože, ti si kralj. No, ti si kralj vseh kraljev. V čem je tvoja skrivnost? Kraljevsko opremljen. Paket King. Za najbolj zahtevne uporabnike. T2. Brke si pusti. Preskoči dolgočasno. Seat Ibiza TSI že za 16.999 €. Seat. Izberi Explore TV Maxi Plus po znižani ceni z že vključenim Netflixom. Predstavljamo GLC Mercedes-Benz. Ustvarjen za doživetja. Ustvarjen za vas. Obiščite salone vozil Mercedes-Benz. Všeč mi je, da se lahko zanesem na svojega partnerja, kadarkoli in kjerkoli. Naravna formula za moške, ki podpira spolno zmogljivost in vzdržuje erekcijo. Lideri za moško moč kot nekoč. Včasih morate zapeljati izmed ustaljenih poti, da zares doživite svobodo. Da dovolj daleč pojdite. Jeep Avenger z brezplačnim 5-letnim jamstvom za 20.490 €. Prvi timeout v Bostonu je skoraj za nami na zaslonu Kyrie Irving, edini pri Dallasu, ki ima izkušnje iz finalne serije in je že postal NBA prvak. Na drugi strani pri Bostonu se s tem lahko pohvali Drew Holiday, torej oba organizatorja igre imata te tako zelo dragocene izkušnje, kajti kot jih ima tudi mož na naših zaslonih, Shaquille O'Neal, dobrodošel nazaj v TD Gardenu, nosil v svoji karieri tudi dres Bostona Shaq. Zdaj so tu košarkarji, okrog katerih je to ekipo Boston gradil kar nekaj sezon. In potrebno je poudariti, Boston je najboljša ekipa rednega dela sezone, ekipa, ki je bilo na nek način postlano z rožicami v končnici, a po drugi strani so vse oddelali točno tako, kot se je od njih pričakovalo. Boston je na poti do finala. Seveda najprej premagal Miami 4-1, v konferenčnem finalu so bili boljši od Indiane s kar 4-0, vmes je padel tudi Cleveland 4-1, in to vse govori o tem, da gledamo za res kakovostno ekipo z nekaterimi specifikami, ki jih mora Dallas znati izkoristiti in obrniti v svoj prid. PJ Washington je storil osebno napako med Jaylenom Brownom. Slednji je eden tistih, okrog katerega se je ta ekipa Bostona gradila. Lahko rečemo, da je absolutno v tej druščini tudi Jason Tatum, dva super zvezdnika, Jaylen Brown tudi najkoristnejši košarkar finala vzhodne konference v letošnji sezoni, potem ko je lani prejel konkreten mošnjiček nove pogodbe in s tem kopico denarja.
kar je vzbudilo kar nekaj zanimanja oziroma govoric o tem, da so ga preplačali pri Bostonu. V letošnji sezoni igra fantastično sezono, odlično se je ujel tudi s Kristapsom Porzingisom kot prišlekom. Boston je znal komponirati v svojo igro, tudi Drewa Holidaya, in vse skupaj skozi celotno sezono teče kot po maslu za Boston, za katerega pa je obračun z Dallasom zagotovo tako na papirju kot bršče tudi v praksi najzahtevnejši tekmec letošnje končnice. Brez vsemi napadom Dončićem, ki je kljub temu akrobatsko uspel zaključiti to tekom zdaj po Lagiju. Tatum išče Sterling, ni ga našel, Lagiju je zagotovo igralec, ki lahko pokrije tudi košarkarje na zunanjem položaju. Tatum je fantastično našel Derricka Whitea, ki je upravičil njegovo zaupanje in zadev za 3. In prva četrtina govori o tem, koliko Boston meče za 3 točke, te številke gredo res v nebo. In Dallas bo to moral znati nadzorovati oziroma upati na slabši strelski večer ter biti učinkovit na drugi strani. White še enkrat, tudi tokrat natančen. Derrick White z 2 zaporednima trojkama. To je bil že 10. poizkus Bostona, za zdaj 140% in to sopada z njihovim sezonskim odstotkom zadevanja trojk. Na drugi strani Jones nenatančen pod košem in to je nova priložnost za povišanje vodstva Bostona. White v pick and rollu s Porzingisom, nam zdaj pazi Luka. Porzingis seveda nekdanji član Dallasa, step back proti Dončiću in osebna napaka Luke. Dva prosta meta prihajata naproti Latvicu. Tule še enkrat podaja Holidaya proti Whiteu, ki je takole potopil met za 3 točke. In tu je seveda največja nevarnost, ki preti. Zach Zarba, Josh Steven in Courtney Kirkland so sodniki današnjega obračuna. Liga NBA je delegirala 12 sodnikov, ki bodo sodili veliki finale. Danes na delu torej Zarba, Steven in Kirkland. Vsi seveda izkušeni sodniki. In upamo, da se bomo čim manj o njih morali pogovarjati. Boston je zagotovo drugačen tekmec, kot jih je bil Dallas vajen tekom letošnje končnice. V bistvu lahko iz vsakega tekmeca, s katerim se je Dallas pomeril do tega trenutka, torej tako, kar se tiče Clippersa, Oklahome in nazadnje Minnesote, delčke njihove igre vzamemo in Luka zadev tudi za 3, 18. točka za Dallas. White še enkrat proti Porzingisu, Jaden Hardy je zdaj ob njem. Porzingis. Hardy je skušal prodati osebno napako v napadu, a sodniki se zato niso zmenili in Porzingis je uspel zadeti s pol razdalje, +6 za Boston. Zelo zgodaj ponuja priložnost Jadenu Hardyju, Jason Kidd, zanimiva rotacija. Sam Hauser je na igrišču pri Bostonu, dobro je izbil žogo Luki. White na drugi strani, Tatum, dobro je posredoval. Potem Jalen Harden prisilil Bostonu izgubljeno žogo, PJ Washington gre na drugo stran, agresivno bo napadel Porzingisa, ampak ni uspel zaključiti. In Boston je preživel. Oseba napaka Washingtona, zapiskano relativno hitro. Tudi strani košarkarjev, tako ene kot druge ekipe, bo zelo pomembno, da ohranijo mirno kri, da ne reagirajo na tovrstne sodniške odločitve. Maxi Kleber pa prihaja na igrišče. Povratek Maxija seveda odpira možnost za nižjo peterko Dallasa, tako imenovani small ball. Zdaj je Kleber zamenjal PJ Washingtona, prvič na igrišču tudi Josh Green, torej zdaj pri Dallasu Lively, Green, Kleber, Hardy in Luka. Porzingis za 3, prekratek met, Dončić skače. Pick and roll Dončića in Greena, Luka želi igrati proti Samu Hauserju. Ni šlo za 3, Porzingis je prejel udarec, a sodniki so to spregledali oziroma niso označili za osebno napako.
Brown preigrava proti Dončiću, Boston bo skušal zagotovo napadati Irvinga in Luko in Luka je to podobno odigral. Brown je žogo zalučal izven igrišča, še ena izgubljena žoga Bostona. To je njihova četrta, Dallas je za zdaj pri 2. Ja, številne analize in napovedi nekako kulminirajo v prvi tekmi, ko streljamo na igrišču Timi Gardna. Luka je zgrešil med skota, ena redkih odprtih trojk za Luko. Tatum proti Livelyju, tako je pomagal Maxi in to zelo dobro. Na koncu se je žoga srečno odbila, da do nje ni prišel Hauser. Hardy napada Jaylena Browna, a ni uspel zaključiti, Maxi je izbiral, a žoga je pristala v avtu. Ja, morda nekaj neznačilnih zaključkov tudi strani Dallasa, nekaj igre v protinapadu, ki ni stekla tako, kot bi si želeli. Tule pa Maxi Kleber. Ja, nižja peterka Dallasa je zagotovo ena izmed taktik, ki bi se lahko posluževal Jason Kidd tekom te serije, v kateri je tako rekoč nemogoče napovedati zmagovalca oziroma nehvaležno govoriti tudi o favoritu. Porzingis je prebil Livelyja in zaključil avtoritativno z dobijanjem. Ja, dobro se je znašel Porzingis v teh prvih nekaj minutah, kolikor je na igrišču po povratku, po poškodbi. In to je za Boston izjemno dobra novica. Hardy prodira blokiran strani Porzingisa. Tony šlo, White je že na drugi strani. Hitra je ta tranzicijska igra Bostona, če tudi se potem vse skupaj umiri. Porzingis proti Greenu. Lively je blizu v pomoči, Porzingis pa zadeva s pol razdalje. Kristaps Porzingis do svoje 8. točke, s čimer je najboljši strelec svoje ekipe v zgolj 5 minutah, ima tudi blokado in 2 skoka in prednost +10 v prvi četrtini je seveda dovolj, da Jason Kidd pokliče prvi timeout. Garantirano najsodobnejši sistem, garantirano najboljša storitev, garantirano najhitrejša montaža, največ prezračevanja za vaš denar. iVent. Svojo uspešnost merimo z zadovoljstvom naših zavarovancev. In vaša visoka ocena naših storitev pomeni, da delamo dobro. Predani zdravju, predani vam. Varuh zdravja, vzajemno. Levi dnevi so tu. Preverite ponudbo bogato opremljenih osebnih vozil Peugeot na zalogi in odpeljite svojega. Sedaj z obveznim in kasko zavarovanjem za le €1. Nova Kia, 7-letno mehaniško garancijo in najboljšo fiksno obrestno mero. Odpeljite Kia že od 15.899 €. Kia, največ avta za vaš denar. Je to vaše vozilo? Ja. Odpeljite Citroen C3 Aircross za 18.390 € in dodatnim bonom staro za novo v višini 500 €. Všeč mi je, da se lahko zanesem na svojega partnerja kadarkoli in kjerkoli. Naravna formula za moške, ki podpira spolno zmogljivost in vzdržuje erekcijo. Lideri za moško moč kot nekoč. Imate piknik? Sveži za vsakega gosta. Od četrtka v Lidlu. Sveži branci s kornatov 22% ceneje. In filé lososa za žar plus 50% gratis. Lidl, preprosto več za vas.
Če zna kaj iz nas izvabiti čustva, je pa to šport. In tudi, če se slabo konča, je naslednji dan že nova tekma. Košarka, nogomet, kolesarstvo in skoki. Z novim najbogatejšim Ajina paketom za internet in televizijo športa nikoli ne zmanjka. Pa še cena je čista zmaga. Well, you've been my partner a long time. Just coming up to fish. Are y'all stealing our clothes? Y'all think just because we black, my dress white. Look at your shirt. I just get in my black closet. Toyota Yaris Cross Hybrid. V posebni ponudbi z do 10-letnim jamstvom. Toyota. Čas je za potovanje. Izkoristite do 75% popusta in odpotujte s kovčki, nahrbtniki in torbami Skandinavija Around. Za vsakih 10 evrov nakupa vam podarimo nalepko ali e-nalepko na vašo Pika kartico. Zberite 5 ali 10 nalepk in izkoristite popust na izbrani izdelek. Pa srečno pot! Mercator. Tonight's Access is brought to you by Za začetek druge četrtine nazaj na parketu Luka Dončić, danes pa se je zgodaj znašel v visokem zaostanku -17. V tem trenutku ob odsotnosti Luke ni bilo veliko rešitev v napadu, danes prisluhnimo Kyrie Irvingu. Irving pravi, da morajo ohraniti samozavest, da morajo se nekako umiriti na igrišču in nadaljevati tako, kot vedo, da Boston zadeva ogromno meta, igrajo na domačem parketu. Ne bomo sodili ničesar po prvi četrtini, očitno pa je, da moramo igrati bolje, pravi Kyrie Irving, in to je zelo, zelo dober povzetek in točno to, kar mora Dallas zasledovati v nadaljevanju prve tekme. Medtem ko je na poti druga četrtina, Irving je zdaj zadeval za znižanje zaostanka na -15. Brown, Holiday, Hauser, Pritchard in Horford je peterka Bostona. Pritchard je zgrešil Papa Browna daljni skok in dal za Holidaya, pa ni uspel podaljšati do Hauserja, vmešal se v Washington. Še 10 sekund za napad Bostona. Že 5 napadalnih skokov Bostona v uvodni četrtini, z energijo so zagotovo prednjačili, zdaj pa Jaylen Brown v raketi zadeva za 2 točki. Jaylen Brown in Jason Tatum zagotovo dva najbolj prodorna košarkarja pri Bostonu. Ogromno prostora seveda je zaradi five-out napada, torej vseh 5 košarkarjev stoji na zunanjih položajih v napadu Bostona in to odpira ogromno prostora v raketi. Holiday je oddal za Hauserja, ta je zadev za 3 znova. Boston je danes fantastičen, 8. trojka v 17. poizkusu. Washington pod osebno napako. Tokrat ga je rešila dobesedno sodniška piščalka.
Danes pa bo enostavno moral strniti vrste v obrambi. Tukaj Stenhauser, specialist za mete z razdalje. V tej seriji je zelo pomembno tudi obrambno nalogo. PJ zadeva s črte prostih metov. Ja, danes za 3-2-8. Boston na drugi strani 8-17. 47% met Bostona za 3 točke, 57% iz igre. Je domači kolektiv. Boston dobiva tudi tekmo v skoku 17-6. Jaylen Brown še enkrat, zdaj v odsotnosti Jasona Tatuma. Opa, Jaylen Brown se je dvignil pod strop Tidi Gardna. Vse, kar si zamislijo košarkarji Bostona, se realizira in spremenil zlato. Neuspešen Irving na drugi strani, pa se zdaj zdi, kot že na nek način poizkusi iz obupa. Strani Dallasa, ki nima napadalne ideje. Brown proti Pritchardu, vsi v dresu Bostona imajo zeleno luč za mete za 3 točke. Prav vseh košarkarjev, vseh 8 košarkarjev, ki jih Joe Mazzulla uporablja v rotaciji v končnici, je v rednem delu sezone zadelo več kot 100 trojk. In vsi z izjemo Jaylena Browna so metali bolje od 37%. To pove ogromno. Osebna napaka Irvinga, tudi kakšna takšna ni napačna, da se začuti prisotnost Dallasa na parketu. Takole je prodiral Jaylen Brown in na koncu surovo zaključil z zabijanjem. Preigral tako rekoč celotno peterko Dallasa za ta zaključek. Najvišja prednost plus 18, Porzingis je nazaj na parketu, Lively je tu za Dallas. Brown vse poti v napadu Bostona vodijo skozi roke Jaylena Browna, ki znova želi igrati proti Dončiću, še enkrat ga je preigral, Holiday je potem podaljšal Horford, slabo je tu iskal, odpiral podajo Porzingis, Pritchard za 3, tokrat ne bo šlo, Lively skače. Vsega pri Bostonu zagotovo ne bodo zadeli, Luka pa zdaj 1-1 proti Paytonu Pritchardu, tu ne bi smelo biti prav nobenega vprašanja. Žoga ni želela skozi obroč, bo pa Luka imel na voljo 2 prosta meta. Ja, napad Bostona bo, kot je izpostavil tudi na družbenem omrežju X naš analitik Istok Franko, ultimativen test za obrambo Dallasa. In to se kaže v tem prvem polčasu, 44 točke Boston dosegel v 15 minutah igre. Boston seveda želi prisiliti v prevzemanje Luko in Kyrija Irvinga. Predvsem napadajo Dončića v tem prvem polčasu. Spomnimo se, podobno so želeli narediti tudi LA Clippersi. Luka odgovoril z odlično obrambo in verjamemo, da se bo to ponovilo tudi v velikem finalu lige NBA. Luka je prepolovil oba prosta meta, še ena. Z taktičnega vidika pomembna opaska je, da sta to dve ekipi, ki igrata ogromno izolacijske košarke, torej ogromno igre 1-1 v samem vrhu lige NBA, tako Dallas kot tudi Boston. V tem segmentu znova pa Luka brani žogo, tokrat proti Jasonu Tatumu. Tatum napada, se vrti, išče Porzingisa, ta pa ne zadeva pod košem. Lively je oddal varno do Dončića. Luka išče podajo proti Livelyju. Podajo celo nekoliko preveč čakal, potem pa osebna napaka Porzingisa, ki se je pomikal nazaj in s tem s telesom oviral Dereka Livelyja. Je bil dovolj dobro oviran pod košem. Derek Lively je seveda glavni branik rakete Dallasa, tu je pa še enkrat ponovljena akcija, oziroma ponovljeni posnetek zadnje akcije in osebne napake Porzingisa. Dončić, Brown pazi nanj, prevzemanje Horforda, Luki se je odprla pot do obroča, dostavil je za Livelyja, ta pa nekako ne spremlja.
spretno lovil to žogo in še ena priložnost je splavala po vodi. Tu je Luka kombiniral na zelo oskem prostoru pod košem. In danes se mora, zdaj, ko so se spravili v ta zaostanek, lotiti tekme zelo postopoma, s kakšnim delnim izidom morda znižati zaostanek že v prvem polčasu in potem počasi graditi svoj povratek. Luka, še enkrat v pick and rollu, Washington se je odvajal na perimeter, zdaj doprejel podajo, povsem odprta je trojka in to so mete, ki jih bo PJ Washington absolutno moral zadevati. Kajti priložnosti bo zagotovo veliko. Tatum. Zadete trojke pa seveda pomenijo več prostora za Dončića in Irvinga v njunih prodorih. Jones zdaj pazi na Porzingisa. Aktiviral je Jonesa za branjenje, Lakica, Jason Kidd. Porzingis še enkrat natančen. Iz res težkih položajev, tudi ob kontaktu zadeva Porzingis. Dončić še enkrat proti Horfordu, step back za 3, Luka nenatančen, ne steče trojka, vsaj za zdaj. Boston pa odlično nadzoruje skok. Brown napada Washingtona, step back, brez poti tokrat. Do rakete, White v pick and rollu s Porzingisom. Vzemanje pri Dallasu še enkrat in še enkrat se išče Porzingisa. Fizičen je Green, Porzingis. Pa še enkrat zadeva, kakšno tekmo igra Kristaps Porzingis, to je naravnost fantastično. 48. točka Bostona, 21 točk prednosti v tem trenutku in non time-out na zahtevo Jasona Kidda imamo. Simultanka Porzingisa v napadu, pa se jim ne zbi konca, ne glede na to, kdo ga pokriva v tem prvem polčasu. Zdravilni šampon Oleo Zobi učinkovito zavira glivice, ki povzročajo prhljaj. Pred uporabo natančno preverite navodila. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Midsommar, najugodnejši polvo nakup s bonusom brezskrbnosti, ki vključuje 3 leta rednega vzdrževanja, opremo v vrednosti do 7500 evrov ter fleksibilno financiranje 4,99% fiksno obrestno mero, samo do odprodaje zalog. volvocars.si. Lansko potika sezonsko znižanje z odličnimi ponudbami. Prihranite 20 do 50% na številno pohištvo za dom, ter 30 do 60% na izbrana ležišča iz pene. Lisk, Scandinavian Sleeping and Living. Jože, ti si kralj. Jože, ti si kralj. No, ti si kralj vseh kraljev. V čem je tvoja skrivnost? Kraljevsko opremljen paket King za najbolj zahtevne uporabnike. T2. Brke si pusti. Takega občutka ti ne moremo dobiti. A tu spodaj dobiš nov zagon. Z naravnimi aromami, malo kalorijami. Sedaj še z 2 novim okusom. Zida vitaminska voda. In lepke drse. Kultni SUV. Tu so. SUV na kvadrat. In nova Kona. Mali veliki SUV. Hyundai. Preverite našo najboljšo ponudbo na Hyundai-top20.si. Vse poti vodijo do posebne ponudbe za nove stranke banke. Sklenite paket komplet do konca julija in prejmite 9 mesecev brezplačnega vodenja. Nova KB, članica skupine OTP.
6 minut in pol do konca prvega polčasa. Prednost Bostona nezadržno raste. Izbita žoga zdaj v strani Ala Horforda. Kleber znova v peterki za Dallas. Irving. Jones. V prodoru Derrick Jones zadeva. Danes mora najti svojo začinno igro v napadu. Pa napad nikoli ne bi smel biti težava pri Dallasu. Je pa res, da prve tekme z izjemo serije proti Minnesoti Dallas nekako ne igra najbolje do te zmage v seriji proti Minnesoti. Dallas pod vodstvom Jasona Kidda nikoli ni zmagal na prvi tekmi katerekoli serije v končnici. Torej, bodi si letos, bodi si pred 2 sezonama, ko je Jason Kidd prvo leto vodil ekipo Dallasa. Luka. Sedna napaka nad njim strani Drewa Holidaya. Luka je takoj pokazal, da bi tu bilo bolj smotrno, če bi zaključeval in s tem imel na voljo 2 prosta meta. Boston ima kopico košarkarjev, ki jih lahko vrže pod narekovaji v Luko Dončića, zdaj pred njim Tatum. In zagotovo se bodo tako rekoč vsi zvrstili. Neuspešen zaključek Luke. Tatum. Zdaj podvajanje na Tatumu, reševal se je na Whitea, podaljšano do Browna. Krasno kroženje žoge in rezultat je jasen. Nova trojka Bostona. Pa še izgubljena žoga Luka in Brown še enkrat v protinapadu. To je polčas po okusu Bostona. 53. točka že Celticsov, 13. za Jalena Browna. Kleber, to bo osebna napaka v napadu Maxija Kleberja, ki je s parketom zravnal Drewa Holidaya, bil preveč agresiven. In nova zapravljena posest za ekipo Dallasa. Holiday podaja za Whitea. Dallas ne brani rakete, niti ne brani meta za 3. In trenutno več vprašanj kot pa odgovorov za Jasona Kidda in njegove varovance. Pa še ena zapravljena žoga, ki leti v out. Tokrat je tja zalučal Irving v nesporazumu s Kleberjem. Tole še enkrat kombinacija 2 branilcev v obarvenem delu igrišča. Danes zdaj s to nizko peterko z Maxijem na petici. Je to celo conska obramba, kot kaže da. Kleber je pomagal visoko, Tatum pa zadev še eno trojko. Pa to je neverjetno, kako je Boston dominantno vstopil v ta finale. Luka se bo tu sprehodil do konca. Se je dobro rešil Holiday, v zadnjem trenutku žogo vrgel v Irvinga, boril se tudi Horford. Blokado postavil PJ Washington. Igra zaustavljena, Jones odhaja iz igre, na mesto njega Josh Green. Pri Bostonu seveda z naslova 58 točk, kopica razigranih košarkarjev, 15 točk Porzingisa, 13 za Browna. Vsi z izjemo Paytona Pritcharda so se že vpisali med strelce. Žoga bo zdaj pripadla, kot kaže Boston, opravi Zach Zarba, čeprav se tudi Horford nekako že vpravil proti z vidika Bostona opravljenemu delu igrišča. Žoga po globini na Tatuma. Ta iz obrata, Maxi Kleber je imel drugačne načrte, potekel je napad Bostona, tokrat je zdržala obramba Dallasa. Pri Dallasu pa 10 točk Luke, 6 jih je dodal Irving ob metu, 3-9.
5 točk za Jonesa, 4 sta dodala Gafford in Washington. Luka prodira proti Brownu, dodal je za Greena, ni bilo dovolj samozavesti, PJ Washington, njegova trojka je konkretno prekratka. Dallas je 37% iz igre. Horford takoj proti Whiteu pot. Takrat je White zgrešil za 3 in pa osebna napaka nad PJ Washingtonom. Boston ima Holidaya in Whitea, ki sta izjemna obrambna košarkarja, izjemno inteligentna košarkarja, tako v napadu kot tudi v obrambi. In to daje zelo veliko stabilnosti igri Dallasa, tako na enem kot na drugem koncu igrišča. Zaradi izpolnjenega bonusa pa na črti prostih metov zdaj je PJ Washington prvo nenatančen. Tri minute do konca prvega polčasa je nabito poln TD Garden, lahko zelo zadovoljen z igro svojih ljubljencev na igrišču. PJ pa dvakrat nenatančen. Tudi najlažji preizkusi enostavno ne gredo skozi obroč za Dallas v tem prvem polčasu. Luka zdaj proti Holidayu, pridružil se je obrambni akciji tudi Brown, a to ni zmotilo Dončića, ki je zadev iz igre. 33. točka za Dallas, pri 58 je Boston. Joe Mazzulla pa prvič nocoj želi posvet s svojimi košarkarji.
Res je izjemno učinkovit napad Bostona in to kažejo tudi na prvi tekmi finala. Boston je 55% pri metu iz igre, 42% pri metu za 30 trojk so že uspeli zadeti. Boston je dosegel 37 točk v prvi četrtini, danes je 2 minuti in pol do konca prvega polčasa pri 33. Tatum in zaključuje varno z obema rokama in dominantno in to je indikator dogajanja v prvem polčasu. Luka v pick and rollu s Kleberjem. Postavil blokado še Washington, Luka ima pred seboj Porzingisa, čaka se na igro 1-1, zožanje potem v raketi in Washington je na koncu vendarle prejel žogo in zaključil z obijanjem. Ampak tudi napad Dallasa se v tem prvem polčasu nikakor ne zdi razigran in razpoložen. White, prevzemanje zdaj Irvinga in Greena, Porzingis z ogromne razdalje. Ali bo sploh zgrešil? Brez razmišljanja strelja danes Kristaps Porzingis in je pri 18 točkah. Irving še enkrat zdaj proti Horfordu, tu ima prednost v hitrosti, oddano za Maxija. Ta prodor Maxija napada Porzingisa, dobro, uspel zadeti. Ampak potrebno bo braniti brez obrambe. Dallas nikakor ne bo uspel priti nazaj v to tekmo. Dva prosta meta bo zdaj imel na voljo Jaylen Brown. Zdi se, kot da je bil Boston v tem prvem polčasu močnejši, hitrejši, bolj energičen, predvsem pa veliko bolj natančen. Zgodovinsko dober napad v letošnji sezoni, kot smo videli lahko tudi po številkah. Po zadnjem time-outu, oziroma pred nadaljevanjem igre, napadalni rating 123 so imeli. To je ne samo najboljša številka letošnje sezone, temveč najboljša številka v zgodovini lige NBA in tretjo najboljšo obrambo. Videli smo tudi kar 19krat so v letošnji sezoni tekmeca premagali s 25 točkami ali več. Zares dominantni so in to dominantnost kažejo tudi na tem prvem obračunu. Nikakor ne gre prehitro česarkoli sklepati, kajti serija in ta tekma nenazadnje je še zelo dolga. Dončić iskal je Irvinga, Jones, še enkrat proti Kyrieju, pred njim je zdaj Porzingis, še 8 sekund za napad Dallasa, Maxi proti Luki, zdaj kot da bi se izogibali metu z razdalje. Luka, črto prostih metov, znova natančen. Dončić je dvakrat proti Bostonu letos dosegel trojni dvojček na obeh medsebojnih tekmah. Brown bo izčrpal kar se da veliko časa, 6 sekund do konca. Tatum za 3, tokrat ne, Porzingis skače v napadu, Josh Green se je plentil in na koncu vendar je žoga za Dallas. Irving proti Maxiju. Je počakal, temu, da je imel odprt met za 3. Razlika med obema urama je približno 5 sekund. Luka, vzamil je tu Porzingisa, Stebe, zadeva Dončić, 17. njegova točka, s tem je absolutno najboljši strelec Dallasa v prvem polčasu, ale Luka bo absolutno premalo. Tatum še enkrat za 3, to pa bo šlo in rezultat prvega polčasa je 63 proti 42 v korist Bostona, visoka prednost in veliko vprašanj za Dallas. Tako kot bo veliko vprašanj tudi v našem studiu v prvi vrsti, ki se začenja čez nekaj minut in v kratkem oglasnem bloku. Ostanite v naši družbi. Vse poti vodijo do posebne ponudbe za nove stranke banke. Sklenite paket komplet do konca julija in prejmite 9 mesecev brezplačnega vodenja. Nova KB, članica skupine OTP.
najhitreje do sončnega. Sontro, z nami do energije. Všeč mi je, da se lahko zanesem na svojega partnerja kadarkoli in kjerkoli. Naravna formula za moške, ki podpira spolno zmogljivost in vzdržuje erekcijo. Lideric, moško moč kot nekoč. Garantirano najsodobnejši sistem. Garantirano najboljša storitev. Garantirano najhitrejša montaža. Največ prezračevanja za vaš denar. iVent. Mr. Adams. Preskoči dolgočasno. Seat Ibiza TSI že za 16.999 evrov. Seat. Trgovina Sony ACS. Nasproti Kina Šiškega. Well, we know a thing or two about Luka Magic here in North Texas. We've certainly seen it on display enough times, but there is one place that knew firsthand just how special Luka Doncic could be. And they will be watching the NBA Finals very closely these next couple of weeks. Luka grew up nearly 5,500 miles away in Slovenia, and we sent our Jason Wheeler overseas to learn more about his home country. He's joining us live right now. Good morning, Jason, or should we say good afternoon? Yes, you should say good afternoon. This is the easiest daybreak wake up I have ever had. It is 1:30 in the afternoon here. And yeah, the Mavs, people love them in North Texas, of course, but they are doing it for all of Dallas, Fort Worth, and Slovenia. We've got to add that to the shirt here. People here crazy about some Luka Doncic, crazy about the Mavs. Let me show you my office, by the way. We are standing on top of a bridge over the Ljubljanica River. Somebody just gave me the pronunciation for that. You can see the boat coming up this way. Beautiful day here, nice and sunny, warm. You can look at the cafes over here, very European. Folks living the life, having one of those long, leisurely afternoon lunches here. And this just goes on and on all the way through the city center. It's like the San Antonio Riverwalk times 10. Now, the question is, what happens later, much later, 13 hours from now? All of these people who are out here, living the life, what are they going to be doing? Are they going to be sleeping? Or are they going to be watching? It really depends on who you ask here. But, a lot of people are crazy about this. And so we visited the television studios here that are going to be broadcasting the finals. For the first time ever, they do this all the time. They broadcast these Mavs games. For the first time ever, they're extending their coverage to well before the game and well after, because they think a lot more people are going to be staying up through the night to watch Game 1. We talked to them about, the routines that people have here, and it differs depending on who you are. People from America would ask me how people watch Mavericks games, and what I found out is every single person has their own routine. Some, students, they would watch live and then sleep over the next day. Some would wake up at 4 a.m., watch the last quarter live, halftime live, then go to work. But now for finals, I don't know. It's going to be different. It's going to be different for sure. They're expecting a lot more people. They've been seeing this in their ratings reports as they've gone through the playoffs here, that more and more people are getting up in the middle of the night. People tell me to expect that there will be a lot of call-ins tomorrow, sick to work. That was Iztok Franko, by the way. He's a sports analyst and he writes for D Magazine, but he's based here in beautiful Ljubljana. Now that, by the way, is the Dragon Bridge, the famous Dragon Bridge, one bridge over if you're getting your bearings and you've been to Slovenia before. So we're going to be up in the middle of the night. There were no watch parties scheduled that we knew of. Finally, one came through. We're going to see how many people show up. So we're doing daybreak here live. We're going to be with the special 6:30 p.m. show later, and then we're going to be live in the late news following the game. So here we go. About 24 hours we're just going to do straight through. Yeah, it is a full day for you in Slovenia, Jason. And by the way, Jason said last night about 2 million people live in Slovenia. So if you are from Slovenia, you've got a 1 in 2 million chance of playing in the NBA Finals. Hey, that makes sense to me. You know what?
And it's possible too. They have a history of producing some amazing athletes from, for this population, this small population, they have a history of pumping out really good athletes in different sports. It's just something in the genes maybe. Well, here's hoping you have a great time over there. Get a little bit of rest and root for the Mavericks for us, Jason. Beautiful out there as well. Yeah. Enjoy, Jason, what you can. By the way, we mentioned that population there. You can find more interesting facts about Slovenia on our website at WFAA.com, your source for everything NBA Finals related, from the schedule to the tickets and also the key storylines to pay attention to. That's at WFAA.com/Mav. Bolimo teh dnevnih izhodov, da rečem, na finto šuta, da se skakal. To se je začelo, druga, tretja akcija. Tu so bile nekaj stvari, ker so tudi enostavno preveč lahko pustili, da se razigra Boston. Z druge strani pa tudi Dallas ni tisti pravi. To, če smo prej govorili, komu bolj paše ta pauza, se mi čuda, se mi zdi, da je očitno je ta pauza bolj škodovala Dallasu, ker tole niti blizu ni tisto, kar smo mi gledali v teh play-offih. Je pa res, da se še vedno se igra še en polčas, 20 pikov v NBA je že hitro obrne. Je pa res, da se mislim že proti Minnesoti, da to prokletstvo, nekaj čarovnija, te prve tekme, da je šlo to mimo, ampak jaz vsem tale ne bi govoril, da tekme že odločena, verjamem, da so bile v drugem polčasu nekako se morajo nekaj stvari obrniti. Imel je Dallas tudi v momentih, enostavno, ko je bilo tudi Boston imel 5-6 napadov, so fulili, enostavno niso znali to izkoristiti, dosti želji Zicerjev je bilo, dosti je bilo to, kar si rekel, da Juriš zaključkov. To na te mali detalčki, če se bojo popravili, to se v NBA-u se ta razlika hitro izreči. To so bili pa tudi priča že v letošnjem play-offu. Dirk, was the criticism ever justified that you were another soft European type player? Well, I was explaining it already earlier. I think when you come from Europe, we play more of a 5-on-5 game. You grow up playing a different kind of ball movement game. Here it's a lot of one-on-one, and I back you down for 10 seconds. And where I came from, it was more a 5-on-5 game. Everybody was moving. The 4s and 5s were able to put the ball on the floor and shoot. And so when you come over here, you're a 7-footer likes to shoot jumpers. That's automatically they're going to call you soft. But I was never really worried about it. It never did bother you? Seriously? No, not really, because all I was trying to do is help this team win. I play hurt, I play sick. I'm always there for my team when they need me. And I'm not really worried about what the other guys or the other teams think of me. I'm more worried about to help my team win, and that's really all I've always worried about. How many free throws will Dwayne Wade shoot in this series? Well, it's going to be a big key to keep those two off the free throw line with Wade and LeBron. They're both great drivers, especially if you put them in transition. They're almost deadly. As good as Westbrook and Durant were last series, if you turn the ball over, I think Wade and LeBron are even better than them. So it's going to be a big key for us to not turn the ball over, take good shots, and make sure we get our defense set, because if not, they're going to get fouled and they're going to get to the basket. This is by far, I would think, your toughest defensive challenge, isn't it, with Dwayne Wade, LeBron James, and Chris Bosh almost seems to be forgotten sometimes. Well, I actually think he's playing really well. He's making all his face-up jumpers, and he's putting the ball on the floor, some getting to the basket. And those other two are very explosive off the dribble, but LeBron is really shooting the ball well too. He's making threes here in this playoff run. So, yeah, we got our hands full on almost every possession. And also, I think we're going to have challenged offensively. I think they showed last series how good they are defensively. They shut down the MVP of the league, basically. And Rose was really a non-factor in the fourth quarter. So they can be very, very good defensively. So I think that's the biggest challenge we faced yet in the playoffs, and we got to be ready. Your former coach, Don Nelson, said recently that he doesn't think this is the best Mavericks team ever, but is playing at a high level.
Do you agree with that? I actually think it's definitely one of the best that I've been on. I mean, I loved the team when it was Finn, Steve, Nick Van Exel, who's still to me one of my best teammates I had, just because he was so much fun and he just had that swag about him for big games and big shots. So I love that team. We went to the Western Conference Finals. And I like the team that went to the finals, but this is definitely up there just because we're so deep. We got a lot of options, and we're very good defensively. So it's got to be top 2 or top 3. Do you need the ring to validate your career? Yeah, well, I get asked that all the time, but you know, I don't really think I need to validate anything. It's for me personally, I want the ring. I don't really care. I'm not trying to get the ring for the legacy or for. That's something I can worry about 10 or 15 years from now, looking back at my career. But I want the ring because I want to win. I want to. If you are in the sports, you want to be the best at something, and we want to be the best team this year. So that's really all I'm worried about. I want to win for me. I want to win for the city, and all the legacy stuff. We can talk about that later. Okay, my final question, and I think it's the most important. You're not going to do something stupid and cut your hair before the finals, right? I will go like it is. I'm not going to shave again for the rest of the finals, like always. And look, we got to go for it. This is another great opportunity. I'm not going to do anything stupid, and it took us so long to come back to the stage, so we got to make the most of it. In Ljubljana, absolutely beautiful hometown of Luka Doncic. It is right in the middle of the country of Slovenia, which has a little more than 2 million people, which means it has about a quarter the population of just Dallas-Fort Worth. We have come here in search of Luka, and we have found him in several places, including a very special one that we visited earlier today. This is the community court where Luka played as a little boy and then came back as a man to help refurbish it for the next generation. Now, since kids are still in school here through June, we had it all to ourselves until, unfortunately, Jan showed up. He comes here a lot. Yeah, probably 5 times a week. Like everyone else here, he's crazy about Luka Doncic and loves this year's team. Beyond that, he's unfamiliar with Dallas, except this nugget. They don't have many state income tax or something like that. That's good. He knew that surprising fact because he knows Luka doesn't have to pay state income taxes. Anyway, he seemed like a good enough guy, so since there was no one else, I offered to play him one-on-one. First 1 to 3 points wins. Here goes nothing. And that's when my meeting with Jan came to that unfortunate end. Way off. An embarrassing smackdown. Right here. Whoa. Oh. Whoa. Yeah, he can't have him guard me. Whoa, come here. Oh my God. Oh, come on. Get a rebound, Jason. Nice game. Good game, man. On Luka's court. Well, after a thoroughly humiliating game of one-on-one there, Jan says he still has enough energy to stick around and watch Game 1 of the NBA Finals on Thursday at 7:30. Nope, wait, strike that. It will be Friday morning at 2:30 because we are 7 hours ahead, and he plans to get up in the middle of the night. People watch these games live here. Some of them do it taped. It's a thing here. Everybody has their own way. We're going to get into that tomorrow morning on Daybreak. For now, though, we are in Slovenia. Back to you. Sonto, z nami do energije. Je to vaše vozilo? Ja. Odpeljite Citroen C3 Aircross za 18.390 € in dodatnim bonom staro za novo v višini 500 €.
Ljubitelice in ljubitelji košarke, dobrodošli v drugem polčasu prve tekme finala lige NBA. Jones, Gafford, Doncic, Irving in Washington začenjajo za Dallas, na drugi strani prva peterka Bostona. Po pričakovanjih seveda je Joe Mazzulla aktiviral Browna, Whitea, Horforda, Tatuma in Holidaya. Ali se bo nadaljevala zgodba z prvega polčasa. V studiu smo slišali, da ne gre pretiravati z reakcijo na prvi polčas. Tekma je še dolga in seveda se s tem absolutno strinjamo. Res pa je, da mora Dallas hitro zaigrati veliko bolje tako v obrambi kot tudi v napadu. Kyrie Irving je eden izmed tistih, ki lahko tlakujejo pot do boljše predstave v nadaljevanju. Zdaj žoga na Tatuma in še enkrat več. Boston napada Luko Donciča, ki je izbil žogo Tatumu. Gafford je bil tam na pravem mestu in Luka zdaj vodi pol proti napad strani Dallasa do Washingtona. Irving je stavil za 3. Kyrie je zgrešil. Gafford pa ni uspel ujeti napadalnega skoka. In ko smo ravno pri napadalnem skoku, o katerem je bilo toliko govora, da mora biti močna stran Dallasa v tej seriji, za zdaj le 4 napadalni skoki strani Dallasa. Pri Bostonu se jih je zbralo 5, predvsem v uvodni četrtini je bilo ogromno teh drugih, tretjih celo priložnosti za Boston. Tatum proti Horfordu s pol razdalje, veteran, 38-letni Al Horford, zanimivo. Al Horford je starejši od svojega trenutnega trenerja Joea Mazzulle, ki šteje 35 let. Irving v proti napadu ne gre, brez osebne napake nad Gaffordom. Boston je že na drugi strani. Holiday, ogromno prostora, oddal je za Whitea, pa je zgrešil za 3. Doncic na koncu do žoge. Luka zdaj umirja. Dallas mora priti v boljši napadalni ritem, Dallas mora poskrbeti za kakšen delni izid v drugem polčasu. Zdaj blokiran met Luke, Horford je bil na pravem mestu in potem osebna napaka v napadu Jelena Browna. Morda se je tu nekaj sreče oziroma odločitev Zeka Zarve je nabralo v korist Luke Donciča. Poglejmo še enkrat zadnjo akcijo Luke. Ja, slišali smo lahko v ozadju. To ne drži, Zek, pravijo člani Bostona. Tule pa še enkrat osebna napaka v napadu. Dobro se je Luka postavil in prebral namero Jelena Browna. Jones bo organiziral napad Dallasa. Holiday je kot senca ob Irvingu. Brown pazi na Luko. Še eno prevzemanje, a ni veliko razlike, zdaj pred Irvingom White. Irving je izgubil še eno žogo. Za Kyrija se je teh izgubljenih žog zdaj kar nabralo. Še osebna napaka pod košem. Ja, Boston na trenutke ponudi minute in obdobje, ko bi lahko Dallas z boljšo igro v napadu prišel nazaj v tekmo, ampak danes je nerazpoloženost v napadu Dallasa izjemno očitna. Na tak način nikakor ne gre računati, da bo Boston daljše obdobje v tekmi igral slabo in te mini priložnosti bo Dallas moral zelo učinkovito izkoriščati v tej seriji, če želi postati NBA prvak. Kot smo slišali tudi v omizju, za omizjem v studiu, da je to tekma, kjer je za Boston padalo tako rekoč vse, kar so vrgli skozi obroč. Proti takšnemu napadu je seveda nemogoče igrati. Irving pa krasno mimo Horforda, odličen hezi, odličen zadržek in potem pospešek pod obroč. Minus 18 v tem trenutku, Irving se bori proti Holidayju, še naprej bo napad za Boston, 17 sekund ostaja do konca. Tule pa še enkrat zadnja akcija, tudi nekaj drugačnih zornih kotov bomo videli v finalu, to je vse nekaj, kar prinaša produkcija tega dogodka v Združenih državah, ko se srečata dve najboljši ekipi letošnje sezone, prvaka obeh konferenc. Tatum proti Livelyju, v prodoru je Jason Tatum, preigrava, na koncu žoga v avtu
Tatum pravi sicer, da se je njegov Dallas žoge dotaknil, sodniki niso takšnega mnenja. PJ Washington bo odpeljal žogo na drugo stran, takoj napade Whitea in dobro je to storil PJ Washington. Nekaj odprtega igrišča, tokrat za Dallas, ki je dosegel svojo 52. točko, za kanček znižal svoj zaostanek zgodaj v tretji četrtini in moral je reagirati Joe Mazzulla. Prvi timeout v drugem polčasu je pred nami. A imamo vse? Pa ne samo to, vse je sveže, vse je kakovostno. Dajmo. To je to. Vedno sveže, vedno kakovostno, vedno Spar. Midsommar, najugodnejši kombo nakup z bonusom brezskrbnosti, ki vključuje 3 leta rednega vzdrževanja, oprema v vrednosti do 7500 evrov ter fleksibilno financiranje 4,99% fiksno obrestno mero samo do odprodaje zalog. volvocars.si. Vse poti vodijo do posebne ponudbe za nove stranke banke. Sklenite paket komplet do konca julija in prejmite 9 mesecev brezplačnega vodenja. Nova KB, članica skupine OTP. Je to vaše vozilo? Ja. Odpeljite Citroen C3 Aircross za 18.390 evrov in dodatnim bonom staro za novo v višini 500 evrov. Najhitreje do sončne elektrarne. Sontro, znani do energije. Garantirano najsodobnejši sistem. Garantirano najboljša storitev. Garantirano najhitrejša montaža. Največ prezračevanja za vaš denar. iVent. Kultni SUV. Tucson. SUV na kvadrat. In nova Kona. Mali veliki SUV. Hyundai. Preverite našo najboljšo ponudbo na Hyundai-top20.si. Izberi Explore TV Maxi Plus po znižani ceni z že vključenim Netflixom. Tudi Pep Guardiola je v Tidi Gardenu zagotovo s svojimi taktičnimi zamislimi in vodenjem ekipe, ki jo lahko prenaša, oziroma te zamisli in nauke in znanje lahko prenaša na Joea Mazzullo. Srečala sta se mimogrede že v preteklosti in zdaj je na povabilo prišel tudi Pep Guardiola pozdraviti, kot kaže, svojo najljubšo NBA ekipo. V primeru Boston Celticsa. Tu je Drew Holiday, kot rečeno, košarkar, ki je že osvojil prstan z Milwaukeejem, takrat v paru z Giannisom Antetokounmbom in Chrisom Middletonom. Zdaj pa skuša do te točke pomagati tudi svojim novim soigralcem. In to je eden izmed tistih košarkarjev, ki so najbolj plug and play, kot radi rečemo, torej v katerokoli okolje in ekipo ga postaviš, bo bil koristen in izboljšal kolektiv, v katerem se znajde. In to je dragoceno za vsakega trenerja. Prisluhnimo Jasonu Kiddu. Ja, spraševali smo se med študijem, kaj bo sporočilo Jasona Kidda, in moram reči, da je to sporočilo vsaj z mojega vidika fantastično. Dejal je: zabavajmo se, izgledamo, kot da se ne zabavamo, kot da ne uživamo v košarki. To je košarkarska igra, ki jo vsi igramo najraje. In to je zagotovo vodilo, ki nam mora Dallas slediti. In Luka zadeva za 54. točko, 14 je le še zaostanek. Holiday proti Jonesu 1-1. Jones se je izkazal kot branilec 1-1. Tokrat je bil Holiday spretnejši. Počasi Avstralino ga je lomil in na koncu zlomil za 2 prosta meta. Luka pa je, kot kaže, prejel udarec ob zadnjem prodoru in zaključku. Takole je na koncu zlomil Horforda.
Dajmo z tega zornega kota, kaj se je zgodilo. Ja, nič zelo očitnega. Holiday na črti, v prvo natančen. Drew Holiday nezgrešljiv s črte prostih metov, danes 2-2. Med Bostona iz igre zdaj nekoliko pada. Ponarekovaj le še 37% so pri metu za 3. Dallas na drugi strani je še vedno skromen, 20% so in če bi se razigrali tudi z razdalje, bi to pomenilo ogromno. Washington zdaj bo napadel Whitea, tudi to je taktika, ki jo Dallas redno ubira v tej končnici. Washington je zgrešil prvo, niti v drugo ni šlo. Imel bo na voljo 2 prosta meta. Zdaj mora biti bolj natančen kot na zadnje, ko je obiskal dobrodelno črto PJ Washington. Ja, White in Holiday sta morda v mismatchu, torej v teh prevzemanjih nižja košarkarja in s tem je enostavno reči, da ima PJ Washington prednost v višini, a moramo se zavedati, da gre v primeru Whitea in Holidaya za izjemno čvrsta igralca, izjemno kakovostna obrambna igralca, ki se znajdete tudi na drugačne načine in ne zgolj s pomočjo svoje višine. Washington pa danes pri 9 točkah in 7 skokih do tega trenutka. Skok je na strani Bostona, a razlika ni več tako velika. In tokrat je položil popravni izpit PJ Washington in 2-krat zadev s črte. Brown, še eno prevzemanje Dallasa. Dallas zelo zlahka prevzema vse te situacije, tudi branilec, pick and roll oziroma blokade, ki jih postavljajo branilci za branilce, je ena izmed značilnosti igre Bostona v napadu. Zdaj osebno napaka Livelyja nad Porzingisom. Govorili smo že nič kolikokrat v prenosih, da Porzingis nima rad fizične igre oziroma pretirano fizične igre. Zagotovo eden izmed načinov, kako skušati omejiti njegov doprinos. Dončić za 3. Nova trojka za Dončića, to je njegova tretja. Le še Derrick Jones je zadev za 3 v kadru Dallasa. 0-3 Irving, 0-2 Washington. Tatum, Lively, še eno prevzemanje. Tatum do Browna, Brown je zgrešil za 3, Luka je skočil. Za Dončića 8 skok. Jones, odprla se je pot za prozor, ampak Porzingis je bil tam na pravem mestu. Irving za 3, zgrešil je Kyrie, kako dobrodošla bi bila trojka strani Kyrija Irvinga. Trojka, ki bi danes pripeljala na 10 točk zaostanka. Danes znova ena izmed tistih tekem, ko Dallasu enostavno ne gre. Je pa seveda za pohvaliti zagotovo obrambo Dallasa v tretji četrtini, za zdaj le 9 točk Bostona. Lepa trojna blokada za Derricka Jonesa. Pet blokad že strani Bostona. Lively agresivno Porzingisu, pa zdaj prevzemanje. Še enkrat se išče Porzingisa. Tako rekoč v vsakem napadu želi Boston igrati na Dončića in ga napadati. Nekaj se je tako značilo na kraju žoga oproti napadu. Mimo Tatuma, razdalje se je odločil za podajo. Vse skupaj je zaustavil Irving. Irving v prodoru, našel prostor za zakonček akcije. To je zdaj že veliko bolj podobno Dallasu, kot smo ga spremljali v letošnji končnici. Čvrsto v obrambi in pa razigrano v napadu z veliko več ideje in z veliko več učinkovitosti. Da vsak igra tisto, kar počne najbolje na igrišču. White prostor je osebno napako v napadu. Zadovoljni tudi govorice, pa res se predajno, to je zdaj povsem drugačno kot v prvem polčasu. In spraševali smo se med glavnim odmorom v studiu, ali je mogoč ta mentalni preskok in tudi energijski preskok, in v tretji četrtini Dallas kaže, da je mogoče oboje. Še daleč je seveda do popolnega povratka. Vse skupaj obeta v tem trenutku. Luka z velike razdalje. Dončić za 3.
do energije. Mr. Patrick. Želevini šampon Olazol učinkovito zavira glivice, ki povzročajo prhljaj. Pred uporabo natančno preverite navodila o tveganju in neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Kultni SUV. Tu so SUV na kvadrat. In nova Kona. Mali veliki SUV. Hyundai. Preverite našo najboljšo ponudbo na hyundai-top20.si. Blisko dotika sezonsko znižanje z odličnimi ponudbami. Prihranite 20 do 50% na številna pohištva za dom, ter 30 do 60% na izbrana ležišča iz pene. Lisk. Scandinavian Skating and Living. Srčno podpiramo naše nogometaše. Veliki sponzor slovenske nogometne reprezentacije. Točk za Luko Dončića do tega trenutka, 8 skokov, le 1 asistenca. To govori o tem, da njegovi soigralci morda niso tako zelo razpoloženi danes, kot bi si vsi skupaj, predvsem seveda navijači Dallasa, želeli. Ampak tretja četrtina govori zgodbo povratka Dallasa v to tekmo, zdaj je zaostanek le še -8 in imamo tekmo v TD Garnu že na prvem obračunu tega finala. Bile nekaj utrinkov igre Luke Dončića z Irvingom in Washingtonom, 3 košarkarji pri Dallasu, ki so dvomestni, 12 točk za Irvinga, kljub temu, da nima briljantnega momenta iz igre, 6-16, 0-4 za 3, Kyrie. 10 točk in 7 skokov, pa je soliden doprinos PJ Washingtona, še kakšna trojka bi seveda sedla. No, zato je še čas. Kakšen bo zdaj odgovor Bostona? Tatum v prodoru, Lively je še eno žogo za svojo ekipo. Za novince je izkušnja finala še toliko bolj emocionalna, še toliko bolj vsem se čuti, toliko bolj je vse drugače. Ena prva tekma seveda je nek uvod in pridobivanje dragocenih izkušenj tudi za Derricka Livelyja in vse ostale, ki se na tako svetlem in velikem podru še niso znašli. Vključno z Luko Dončićem, ki pa je seveda ta izpit uspešno položil, glede na to, da je njegov met iz igre 11-20, ima 8 skokov in 27 točk. In zanimivo, Luka je za zdaj edini košarkar v dresu Dallasa, ki ima v minutah, ki jih je preživel na igrišču, pozitiven izkupiček, torej ko igra Luka, Dallas tekmo dobiva za 3 točke. Vsi ostali so v tem segmentu v minusu. Jaylen Brown
natančen je prvo. Boston je odličen tudi pri izvedbi prostih metov, 80% v tem trenutku. Ja, veliko pove tudi podatek, da je Dallas od tega trenutka danes bral pičlih 5 asistenc. To je težko razumljivo, ampak to je dejstvo, s katerim operira Dallas v tem trenutku. Na drugi strani Boston denimo ima v svoji zbirki 16 asistenc, to govori o kombinatornosti in pomanjkanju le-te. Na drugi strani v primeru Dallasa Irving preigrava, odprla se je pot v raketo, koraki bodo to Kyrija. Boston je oduzel igro nad obročem Dallasu nocoj, ko je Irving čakal, da se bo približal Lively, a Hauser je dobro pomagal. Veliko je teh odprtih podaj na zunanje položaje, zdi se, kot da Dončić in Irving za zdaj bolj kot ne pogledujeta proti obroču in raketi. Tatum zlahka mimo Livelyja, Porzingis je sam. Tokrat ne uspel zadeti, a Tatum skače v napadu. Porzingis gre do konca, brez obrambe. Prednost Bostona pa nazaj na dvomestno število plus 11. Kyrie za 3, to je njegov položaj, ampak danes ne more kupiti trojke. Kyrie Irving, 0-5. Tatum, meni so to zdaj znova trenutki Bostona, Holiday, oddal je za Browna, solidno pomaganje Washingtona in potrebno srednja napaka Derricka Livelyja. Najverjetneje preveč tvegano za trenerski izziv, s katerim Jason Kidd izgubi tudi timeout, ukolikor je izziv seveda nenatančen. Ta ponovljeni posnetek morda celo prepričuje v to, da bi bil smiselen trenerski izziv, ki pa se ne bo zgodil, kajti žoga je že v rokah Browna in ta zadeva prvi prosti meč. Porzingis 20, najboljši strelec Bostona, 14 Brown, 13 White, 10 Jason Tatum, 7 skokov in 5 asistenc ima že najboljši strelec Bostona v letošnji sezoni. Porzingis na klop tudi Derrick Lively. Lively ima 5 osebnih napak. Prijateljski odboj od obroča pa za Jaylena Browna. Zdaj je Boston uspel omejiti to euforijo Dallasa na začetku tretje četrtine. Njihova prednost nazaj na plus 13. Jones v raketi je letel proti obroču. Hardaway je na igrišču, seveda z namenom. Jaylen Brown je srečal Jonesa nad obročem. Horford pa na drugi strani. Na srečo Dallasa greši za 3. Boston zelo dobro tudi v obrambi, to moramo priznati, z nekaj izjemami. Luka za 3 ne bo šlo. Takoj se je videlo, da je ta met odneslo preveč levo. Zdaj se je moment znova preselil na stran Bostona. Tatum oziroma Brown prodira, Holiday, podaljšanje do Tatuma, odprta trojka, močna seveda do dna mrežice, 80. točka Bostona, 8-0 delni izid, odličen odgovor po timeoutu in prednost je narasla na plus 16. Timeout zdaj za Jasona Kidda. Midsommar, najugodnejši Volvo nakup z bonusom brezskrbnosti, ki vključuje 3 leta rednega vzdrževanja, opremo v vrednosti do 7500 € ter fleksibilno financiranje 4,99% fiksno obrestno mero samo do odprodaje zalog. volvocars.si. Vse poti vodijo do posebne ponudbe za nove stranke banke. Sklenite paket komplet do konca julija in prejmite 9 mesecev brezplačnega vodenja. Nova KB, članica skupine OTP. Najhitreje do sončne elektrarne. Sontro, znani do energije. Kultni SUV. Tucson. SUV na kvadrat. In nova Kona. Mali veliki SUV. Hyundai. Preverite našo najboljšo ponudbo na hyundai-top20.si. Garantirano najsodobnejši sistem. Garantirano najboljša storitev. Garantirano najhitrejša montaža.
Največ prezračevanja za vaš denar. iVent. Super sobota v Lidlu. Začinjena piščančje peruti 33% ceneje. Izbrani oreščki Alesto z aplikacijo Lidl Plus kar 60% popusta na drugi kos. In papaja 29% ceneje. Lidl, preprosto več za vas. Minuta 20 do konca tretje četrtine, ob prednosti Bostona za 16 prodira Brown, našel je Horforda v kotu in še ena trojka ob zvoku sirene za plus 19 domačih. In Boston se je, tako kot je hitro zapravil del prednosti, je zdaj celotno prednost vrnil na svoj račun. Jaylen Brown še enkrat z blokado, v raketi je Boston dominanten. To je že 8. blokada Bostona nocoj, danes je pri eni samcati. Po točkah iz rakete sicer danes boljši, a z naslova trojk prihaja seveda tista glavna prednost. Boston je zadev za zdaj 11 trojk, le eno zanimivo, oziroma dve, bi morali biti na kontu Bostona v tretji četrtini. Uradna statistika, mislim, da je tu napačna. Tista Tatuma in zadnja Horforda. Luka na klopi za zaključek tretje četrtine. Jaylen Brown pa napada Maxija Kleverja, odločil se za met za 3, pa seveda zadevo, zakaj pa ne, še on. Plus 22. Boston je danes največ vodil za 29 točk. Maxi, tu ne bo prostora, Tim Hardaway. V igri seveda predvsem z naslova kakšnega zaključka v napadu. Zdaj je zgrešil vse, a na pravem mestu je bil Daniel Gafford, na katerem je bila storjena osebna napaka za 2 prosta meta. Tule pa še enkrat. Nakazovalo se je pick and roll s Hauserjem, Brown pa je vse skupaj pospravil skozi obrok zadeto trojko. No in Boston zdaj dobiva tudi tretjo četrtino, danes pa je brez točke zadnjih nekaj minut. Gafford v prvo vendarle natančen, prijateljski odboj od obroča, tokrat za centra Dallasa. Jaylen Brown je pri 19 točkah. Zelo presenečen je bil, ko je prejel nagrado za MVP-a vzhodne konference oziroma finala vzhodne konference. Po tekmi dejal, da ga je presenetilo, ker tako je tako nikoli v svoji karieri ni osvojil nič. Pa so se potem začele špekulacije, kakšen je njun odnos z Jasonom Tatumom. Ampak mislim, da Boston dokazuje, da je tudi ekipni duh še tako prisoten v tej zasedbi, ki je po današnji predstavi sodeč zelo na dobri poti do osvajanja naslova. Končno bi lahko rekli s to generacijo košarkarjev, zagotovo tudi pritisk je večji za košarkarje Bostona. A na ta pritisk so fantastično odgovorili po 3 četrtinah igre v prvi tekmi. Plus 20 za Boston, 86 proti 66.
Čas je za piknik in za nove pivkine izdelke za žar, ob katerih se spletajo najboljše zgodbe. Marinirane koritničke in marinirani zrezki. Za vse, ki jih imate najraje. Skrbna reja, 100% brez antibiotikov, 100% slovensko. Pivka, dobra izbira, brez dvoma. Mercedes-Benz GLB. Prilagodljiv brez primere. Pridobite brezskrbno financiranje s fiksno obrestno mero. Obiščite salone vozil Mercedes-Benz. Najhitreje do sončne elektrarne. Sontro, z nami do energije. Garantirano najsodobnejši sistem. Garantirano najboljša storitev. Garantirano najhitrejša montaža. Največ prezračevanja za vaš denar. iVent. Jože, ti si kralj. Jože, ti si kralj. No, ti si kralj vseh kraljev. V čem je tvoja skrivnost? Kraljevsko opremljen. Paket King. Za najbolj zahtevne uporabnike. T2. Brke si pusti. Čas je za potovanje. Izkoristite do 75% popusta in odpotujte s kovčki, nahrbtniki in torbami Skandinavija Around. Za vsakih 10 evrov nakupa vam podarimo nalepko ali e-nalepko na vašo Pika kartico. Zberite 5 ali 10 nalepk in izkoristite popust na izbrani izdelek. Pa srečno pot, Mercator. Izberi Explore TV Maxi Plus po znižani ceni z že vključenim Netflixom. Videli smo lahko veliko trojko Bostona danes in sicer v letošnji sezoni, a danes lahko govorimo o veliki ekipi Bostona. 20 Porzingis, 19 Brown, 13 Tatum, 13 White, 7 Holiday, 8 Horford in 6 Sam Hauser, ki je dvakrat zadev z razdalje. Igra Porzingisa naravnost fantastična in Dallasova ne tako fantastična z izjemo prve polovice, tretje četrtine, ko je Dallas uspel nekako zastaviti ritem, ki mora biti vodilo tudi v nadaljevanju te serije, ki bo zagotovo še dolga. Dallas je za točko dobil tretjo četrtino, prisluhnimo pa Kristopsu Porzingisu. Ja, izničili smo njihov delni izid svojim lastnim. Porzingis je rekel, ne bom lagal, zelo dobro se počutim in to dokazuje tudi takšno obrambno akcijo. Washington je našo pot do obroča s polaganjem z levico. Prednost Dallasa je minus, oziroma zaostanek Dallasa je minus 20. Ja, finale lige NBA in nasploh končnica seveda prinaša tudi senzacije in povratke po ogromnih zaostankih, pa zakaj ne bi Dallas danes pričaral takšnega v zadnji četrtini, čeprav le malo stvari danes govori o tem, da bi bili tega sposobni. Tule je Porzingis blokiral Jonesa nad obročem. Tatum, 9. blokada že Bostona in danes Dallas
Kljub temu, da je jasno, da bo Boston več metal za 3, najverjetneje tudi več zadeval za 3 od Dallasa v tej seriji, mora Dallas najti svoje prednosti drugje in danes jim niti slučajno to ni uspelo tako rekoč v nobenem segmentu. Luka zdaj zadeva pod košem za svojo 29. točko in še naprej Dallas je pri 6 asistencah. In to je zelo zgovoren podatek o tem, kakšna je obramba Bostona. Luka je nenatančen, Porzingis v še enem skoku. Tatum. Jones se je izbijal, še naprej bo to napad za Boston, 14 sekund. Drew Holiday se vrača na igrišče za Boston. Celticsi so imeli 9 oziroma skoraj 10 dni odmora pred začetkom tega obračuna. In so ga, kot kaže, zelo dobro izkoristili. White. Znova prevzemanje. Zanimivo videti, če se bo obrambna taktika Dallasa kakorkoli spreminjala na drugi tekmi, glede na to, da danes res ogromno prevzemajo. Jones zdaj v proti napadu. Nekaj te zaletavosti smo videli v prvem polčasu in tako rekoč noben takšen poizkus ni šel skozi obroč za Dallas. Richard Porzingis. Blizu je bil Kleber zaradi strahu in nevarnosti pred novo trojko Kristapsa Porzingisa. Doncic proti Paytonu Pritchardu. White pomaga. Jones uspel ukrotiti to podajo, Luka pa zahteva žogo še enkrat proti Derriku Whiteu. Osebna napaka in 2 prosta meta prihajata naproti Donciću. Tole več kot očitna osebna napaka, nobene debate ne bi smelo biti o tej sodniški odločitvi. Luka pa v prvo natančen. Derek Lively se vrača, sicer ima 5 osebnih napak, ampak zdaj ni čas za kalkulacije. Na prvi košarkar po Timu Duncanu, ki je na debiju v velikem finalu lige NBA dosegel dvojni dvojček s 30 točkami na svojem kontu. To bo žoga za danes. Opa! Sodniki so vendarle spremenili svojo odločitev. Courtney Kirkland je bil nekoliko prehiter pri tem, ko je pokazal, da bo postel za Boston. Doncic iz avta za Washingtona. Luka, znova Payton Pritchard ob njem. Luka step backom. Tokrat ni šlo za 3. Dallas bi zdaj zagotovo potreboval serijsko zadevanje v napadu, da bi se odprla nebesa in bi vse šlo skozi obroč. Holiday v svojem slogu. Marsikdo bo dejal na silo. Lively tudi tega ne bo zaključil. Payton Pritchard je na srečo prestopil osnovno črto. Ampak to je igra Drewa Holidaya. Takole počasi, vztrajno v raketo, kjer se potem odlično znajde. Tudi v zaključkih ob višjih tekmecih. Washington še naprej ne gre za 3. Če bi karkoli zadev danes za 3 točke z izjemo Luke Doncića, ne bom rekel, da vodil, bi bila pa tekma veliko bolj izenačena in posledično zanimiva. Luka, še ena ukradena žoga, Derek White je bil spreten v protinapadu, pa zelo metodičen in preudaren za zaključek in plus 21 Bostona. Timeout Jason Kidd. I'm ahead of the game.
Vse poti vodijo do posebne ponudbe za nove stranke banke. Sklenite paket komplekt do konca julija in prejmite 9 mesecev brezplačnega vodenja. Nova KB, članica skupine OTP. Mr. Fantastic. Preskoči dolgočasno. Seat Ibiza TSI že za 16.999 evrov. Seat. Super sobota v Lidlu. Začinjene piščančje peruti 33% ceneje. Izbrani oreščki Alesto z aplikacijo Lidl Plus kar 60% popusta na drugi kos. In papaja 29% ceneje. Lidl, preprosto več za vas. Jože, ti si kralj. Jože, ti si kralj. Bolan, ti si car. Kralj vseh kraljev. V čem je tvoja skrivnost? Kraljevsko opremljen. Paket King. Za najbolj zahtevne uporabnike. T2. Brke si plus. Takega občutka ti ne moremo odgubiti. A tu spodaj dobiš nov zagon. Z naravnimi aromami, malo kalorijami. Sedaj še z 2 novimi okusi. Vitaminska voda in je vse. Izberi Explore TV Maxi Plus po znižani ceni z že vključenim Netflixom. Obramba v Raketi danes zagotovo eno v seriji poglavij, kjer je v veliki prednosti Boston, ki se je, kot kaže, zelo dobro pripravil na obračun z Dallasom v tem velikem finalu. Ne želijo ponoviti napake pred 2 sezonama, ko so izgubili v finalu proti Golden Stateu. Takrat so vodili v finalu z 2-1 in na koncu serije izgubili 4-2. In ničesar ne gre soditi po prvi tekmi. Tudi zgodovina Dallasa nas to uči, da se serije brez težav dobivajo, tudi če se prvo tekmo izgubi in tudi če se prvo tekmo konkretno izgubi oziroma ne pokaže dobre predstave. Mimogrede, Dallas v letošnji končnici še nikoli ni izgubil 2 zaporednih tekem. Torej, vedno so našli pravi odgovor in se uspeli vrniti, potem ko so tekmo izgubili, in upajmo, da bo tako tudi v seriji proti Bostonu v velikem finalu, čeprav tekme še ni konec, 8 minut do konca. Boston se zdi kot ekipa, ki danes enostavno te tekme ne bo spustila iz rok. Holiday je zdaj zgrešil. Irving, prevzemanje Horforda. Irving se je znašel na tleh prvič, pa potem skoraj da še drugič. Brez prave rešitve, še 3 sekunde za napad, PJ v Raketi, pa napadalni skok Livelyja in Washington je na koncu vendarle prišel do 2 točk. Zelo hitre so tudi rotacije Bostona. Pomeni, da morajo biti tudi odločitve zelo hitre. Mora pa se Dallas seveda privaditi na drugačen tip obrambe. Ni tako rekoč nobenega podvajanja, ni takšnih schem, kot smo jih videli
v prejšnjih serijah proti Dončiću in Irvingu. Predvsem Irving ima danes kar nekaj težav z igro v napadu. Lively bo tu zaključil z zabijanjem. Eric Lively se je končno upisal med strelce. Zanimivo je videti v vsakem napadu Al Horford kot center Bostona dobesedno stoji v kotu in čaka met za 3. Pod koš se spušča še le, ko gre po napadalni skok, ki je znova pristal v rokah košarkarjev Bostona. Horford še z enim napadalnim skokom in 3 priložnosti Boston zagotovo ne bo zapravil. Luka znebil se Holidaya, potem podaja proti Livelyju, ki je bil zaustavljen strani Holidaya na način, da niti ni uspel spustiti žoga iz rok. Imel bo 2 prosta meta. Derek Lively. Jason Kidd se zdi zelo miren, to je nekako modus operandi glavnega trenerja Dallasa, ki zagotovo ne bo pretiraval z odzivom po tej prvi tekmi, ne glede na to, kakšen bo dejansko končni rezultat. In to je tudi ena izmed supermoči Dallasa v letošnji sezoni. Niso previsoko ob zmagah, ne prenizko v porazih. Pa še enkrat 2 zgrešena prosta meta strani Dereka Livelyja. Če je Boston danes pokazal vse svoje odlike, je danes pokazal vse svoje slabosti, oziroma upamo, da tudi izpraznijo rezervoar zgrešenih metov. Holiday pa zadeva novo trojko za Boston. Pri 99 točkah so domačini. Luka preigrava, zaključuje nenatančno. Danes brez prave ideje v napadu, brez kakršnekoli kombinatornosti danes. Brown, osebna napaka nad njim, PJ Washingtona. In to bodo 3 prosti meti za Jaylena Browna. Drewa Holidaya. Vsi, ki so stopili danes na parket pri Bostonu, so se odzvali na klic Joe Mazzulle. Joe Mazzulle, ki se je naslišal kritik po lanski sezoni in tistem izpadu Bostona v konferenčnem finalu proti Miamiju. Kako je prenovil svoj strokovni štab pred začetkom letošnje sezone. Joe Mazzulla angažira med drugim tudi Sama Cassella, nekdanjega košarkarja, zdaj že vrsto let pomočnika trenerja v ligi NBA. In vse skupaj je prineslo to fantastično sezono Bostona, seveda skupaj z okrepitvami na igrišču. Tako Dončića kot Irvinga je zdaj Jason Kidd potegnil iz igre. Hardy in Dante Exum prvič danes. Naslednji na igrišču, timeout pa na zahtevo Joe Mazzulle znotraj 5 minut do konca tekme. Včasih morate zapeljati izven ustaljenih poti, da zares doživite svobodo. Le dovolj daleč pojdite. Jeep Avenger z brezplačnim 5-letnim jamstvom za 20.490 €. Mr. Pendante. Preskoči dolgočasno. Seat Ateca s prihrankom do 5.000 €. Seat.
Zato v Mercatorju srčno podpiramo naše nogometaše. Mercator, veliki sponzor slovenske nogometne reprezentance. Zadnjih 5 minut obračuna v TD Gardenu, 100 za Boston, 75 točk za zdaj za Dallas. Tatum z pol razdalje ne gre, Green do skoka, Dallas nadaljuje brez Dončića in Irvinga, kar pomeni, da je seveda Jason Kidd pomahal s belo zastavico in oddal to tekmo. Jaden Hardy zadeva za 3. Trojka Dallasa do tega trenutka je bila 21%, le 5krat so zadeli 24 poizkusov. Za ponazoritev, koliko meče Boston za 3, 41krat so vrgli za 3 točke danes. Skoraj 50% vseh zaključkov Bostona v napadu v letošnji sezoni prihaja z naslova metov iza črte 7-24. Danes celo več kot 50. Danes je bil v seriji 5 zaporednih gostujočih zmag. Ta serija se bo danes prekinila. Boston bo odnesel oziroma ohranil doma prvo zmago in prvo tekmo. Druga tekma bo na sporedu v noči iz nedelje na ponedeljek. Torej, nekaj več odmora za ekipe v velikem finalu. Kar se urnika in časovnice tiče, je finale veliko daljše kot denimo prejšnje serije, kajti le med drugo oziroma tretjo in četrto tekmo bosta 2 dneva razlike med vsem ostalimi 3. Peyton Pritchard z težkega položaja je zgrešil, Hardy ujel skok. Sta si izmenjala udarce s Holidayem, Hardy na drugo stran uspešen v zaključku. Ja, Dallas seveda svoj poraz lahko nekoliko omili v teh zadnjih minutah. Dejstvo pa je, da na koncu koncev niti ni pomembno, ali izgubiš za 25 ali za točko, šteje le zmaga oziroma poraz. 1 do 4 zmag, kar pomeni, da še lep čas serije ne bo konec. Zagotovo lahko pričakujemo odziv Dallasa. Za zdaj v letošnji končnici je bil ta še vedno ustrezen in dober. In upamo, da bo tako tudi že na drugi tekmi serije proti Bostonu. Ko znova spremljamo Slovence v velikem finalu,
Slovenija ima, oziroma slovenski košarkarji imajo skupno 6 šampionskih prstanov iz lige NBA, 2-krat prvak Saša Vujačić, 2-krat tudi Beno Udrih, prvi z LA Lakersi, drugi s San Antonijem. Lani je prstan osvojil Vlatko Čančar z Denverjem, Rašo Nesterović pa je še 4. Slovenec, ki je osvojil naslov prvaka v ligi NBA, takrat skupaj z Benom Udrihom v dresu San Antonija. Nikoli pa seveda še nismo imeli igralca v tako pomembni oziroma ključni osrednji vlogi v velikem finalu lige. Kot imamo letos Luko Dončića, Kardove je zgrešil za 3. Luka bo tekmo končal pri 30 točkah in 10 skokih. 12 točk za Kyrija, njegov meč 6-18, daleč od dobrega, tudi 0-5 za 3, 0-3 za 3 metal PJ Washington. Je tekmo sicer končal pri 14 točkah in 8 skokih. Ostali so bolj kot ne nocoj pobirali drobtinice. Pri Bostonu na drugi strani pa dvomestna celotna prva peterka in temu dodamo še 20 točk Porzingisa, ki je vstopil s klopi in dobesedno rešetal mrežico Dallasa. 20 točk, 6 skokov za Latvica, 22 Brown, 16 Tatum ob 11 skokih in 5 asistencah. Izgubil sicer Tatum tudi 5 žog. 15 za Whitea, 12 Holiday in 10 Al Horford. Holiday denimo 12 točk, 8 skokov, 5 asistenc, 1 ukradena žoga. Še kar nekaj menjav bo zdaj na sporedu pri Bostonu. Lepa pogled na rezervno klop Dallasa, ki se bo soočil s porazom na prvi tekmi velikega finala in moral odgovoriti oziroma najti odgovor že čez 3 dni v noči iz nedelje na ponedeljek po slovenskem času. Časa za analizo bo torej dovolj. Naša analiza se začenja takoj po tekmi v studiu v prvi vrsti. Na studiju bomo pospremili vse tekme tega finala, zatorej bodite pozorni tudi na to in se nam pridružite. Načrtuje se tudi